Spoštovani gospod ravnatelj, spoštovane učiteljice in učitelji, drage učenke in učenci. December se je prevesil v drugo polovico, Miklavž je že obdaroval vse pridne otroke, pred nami so novoletne počitnice. Šolsko leto se je pričelo zelo optimistično, veselo smo stekli v šolske klopi, a se je zopet zelo kmalu šolanje prestavilo v spletna okolja. Sedimo vsak za svojim ekranom in si veselo mahamo v naš mali virtualni svet. Gotovo ni junaka, ki ne bi pogrešal šole, druženja, prijateljev, toplega nasmeha, iskrenega pogleda in šolskih hodnikov, ki bi se v tem času šibili pod prazničnimi okraski in skrivnimi pričakovanji. Pa vendar dnevi tečejo in koledarsko leto se bliža h koncu. Vsi skupaj si lahko le močno in iskreno zaželimo, da bo novo leto drugačno, prijaznejše do vseh nas. Preden pa si voščimo in se poslovimo, se moramo spomniti dveh pomembnih prihajajočih praznikov. Zvečer bomo sedli za praznična družinska omizja in se skupaj radostili božičnemu večeru, ki ga praznujejo vsi katoličani. 26. decembra pa vsi državljani Republike Slovenije obeležujemo državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Naša država ima pestro zgodovinsko ozadje. V večini smo prevzeli podrejeno vlogo, delali, živeli in se bojevali pod drugo zastavo. Skoraj 70 let smo bili pod okriljem tudi vladavine v enotni državi z drugimi jugoslovanskimi narodi. Ko se je vladanje habsburških vladarjev v Avstro-Ogrski končalo, je nastala država Slovencev, Hrvatov in Srbov. Zaradi pritiska Italije in združitve s kraljevino Srbijo se je le-ta preimenovala v kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Leta 1929 smo postali del kraljevine Jugoslavije. Ta kraljevina je razpadla med drugo svetovno vojno, ozemlja pa so bila razdeljena med sosednje države. Po zmagi nad fašisti in nacisti so se Slovenci ponovno pridružili državi Jugoslaviji, v kateri smo živeli 45 let. Na volitvah je slavila Ljudska fronta, ki je delovala pod okriljem Josipa Broza Tita, in leta 1963 se je država preimenovala v Socialistično federativno republiko Jugoslavijo. Sprva so bili ljudje nad vodenjem predsednika Tita navdušeni, čutili so enakovrednost in pripadnost eni naciji. Ob koncu 80-ih let so se razmere v prejšnji državi začele spreminjati na slabše. Naši državljani niso bili več zadovoljni z življenjem v skupni državi. V naših ljudeh, babicah in dedkih je vse močneje rasla želja po lastni domovini, samostojni državi Sloveniji. Piše se leto 1990. Slovenija je del države Jugoslavije, ki jo sestavlja 6 republik: Slovenija, Hrvaška, Bosna in Hercegovina, Srbija, Črna Gora in Makedonija. Slovenci so nad skupno državo razočarani, želijo več pravic in bolj demokratično upravljanje. Menijo, da pri sprejemanju skupnih odločitev njihov glas ni enakovreden. Zato se politiki odločijo za osamosvojitev Slovenije, torej za odcepitev Slovenije od skupne države Jugoslavije. Dogovorijo se, da bodo o tem, ali naj bo Slovenija samostojna ali ne, odločali njeni državljani. 23. decembra 1990 je zato v Sloveniji plebiscit ali ljudsko glasovanje, na katerem volivci odločajo o spremembi ozemlja ali države. Slovenci takrat odločajo, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država. 26. decembra razglasijo rezultate plebiscita. Dobrih 88% podpre odločitev za osamosvojitev. Potem imajo slovenski politiki pol leta časa, da v tajnosti pripravijo vse potrebno za novo državo, na primer nov denar, oboroženo silo in zakone, ki opredeljujejo delovanje nove države. Slovenijo za samostojno in neodvisno državo razglasijo 25. junija 1991. Torej, dan samostojnosti in enotnosti je obletnica razglasitve enotne odločitve Slovencev, da se odcepijo od skupne države Jugoslavije in ustanovijo samostojno državo Slovenijo. Včeraj je minilo natanko 30 letja od ljudskega glasovanja oziroma plebiscita o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. 26. decembra praznujemo razglasitev izidov plebiscita, na katerem je na vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Kar 88,5% vseh volivcev je odgovorilo pritrdilno.
In prav je, da vsakoletno ta dogodek obeležimo oziroma da se spomnimo, da smo Slovenci že večkrat znali stopiti skupaj, zbrati pogum in moč ter se pravilno odločili, da gremo svojo pot. Po opravljenem glasovanju smo svojo plebiscitno odločitev udejanjili na državni proslavi z razglasitvijo samostojne države Republike Slovenije 25. junija 1991. Prvi slovenski predsednik Milan Kučan je v svojem govoru dejal, da smo si trdo prigarali in zaslužili svojo lastno državo. Zmogli smo, ker je bila naša vera trdna in ker ni bilo zle misli v naših dejanjih. Z njegovo iskreno mislijo, nocoj so dovoljene sanje, jutri je nov dan, smo ponosno zakorakali v novo vero naše zgodovine. Končno smo zajeli zrak vplivča, svobodno zadihali in ponosno zakorakali v svet. Naša pot do neodvisnosti je bila dolga, velikokrat povsuta s trnjem, a danes ponosno stopamo po stopnicah naše prihodnosti. Mama, oče pravita, če bom šla otok, vedi, tu te čakava, tu živi tvoj rod, kjer se Jadran z Alpami spleta Maurico, tam ljudje zaljubljeni smo v Slovenijo. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Moja duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, njena smo mladina. Je kot pesem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, saj sem njen otrok. Čustva njo se potopi, je moj smeh in njo. Čustva njo se potopi, je moj smeh in njo. V osrčju Evrope, kjer se Alpe srečajo s Sredozemljem in Panonska nižina s kraškim svetom, leži Slovenija. Opazujete lahko morje, na drugi strani pa vaš pogled objamejo visoke gore. Med vzponom skozi gozdnato pokrajino pod seboj vidite zeleno ravnico. Z gorskega travnika vam pogled seže do rečne soteske. Slovenija ima številne naravne znamenitosti, a hkrati ima izredno pestrost arhitekturnega in urbanega oblikovanja. Bližina nasproti in razlike slovenska posebnost. Ta zelena dežela me prevzame, ko vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Povsod sem bil,
čisto sam. Pot za kruhom vodi vedno druga. Prevozil sem 1000 cest, videl blišč in bedo tujih mest. Ta zelena dežela me prevzame, vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Pogled na sabo tako me gane, da oko zarosi in v hribe jame. Solza pravi srcu, da sem tukaj doma. Tukaj doma. Pel sem pesmi in lagal, tuje ženske v zvezde koval. Iskal sem dom, toda zaman, v srcu je le tisti, ki ga pozna. Ta zelena dežela me prevzame, vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Majhna zelena država ima približno 2 milijona prebivalcev. Tukaj živijo gostoljubni, iskreni in delovni ljudje. Vsakemu posebej država pomeni ljubeč dom. Dobro srce, nežne pesmi, številni običaji, navade, nešteto izjemnih pisateljev, pesnikov, vrhunskih športnikov in glasbenikov, vse to nas druži in povezuje. Naša zgodovina je zaslužna za to, da nas je vse skozi oblikovala in uspela izoblikovati močno skupno zavest in pripadnost narodu. V svetovnem merilu je Slovenija res mlada, a domovina, ljuba domovina in naša zemlja njenim prebivalcem že od nekdaj. Tu vihrajo slovenske zastave, tu govorimo slovenski jezik, hodimo v slovenske šole in pojemo slovenske pesmi. Vsi mi, ki smo se rodili v Sloveniji, smo državljani Republike Slovenije. In prav je, da smo ponosni na svojo domovino. Domovina so tudi ljudje, ki jih imamo radi in v resnici ni omejena z mejami, ki jih umetno ustvarjamo. Domovina mi pomeni dom, srečo in prijateljstvo. Sem ponosen na svojo domovino in ker lahko igram slovensko glasbo. Zdaj bomo pa da igram na Galici. Domovina je Slovenija, kraj, kjer živim in se dobro imam. Tu mi je lepo in se tu počutim varno. Zakaj sem ponosna, da živim v Sloveniji? Ker je naša država zelo majhna, a nam nudi vse potrebno. Imamo jezera, reke, morja, hribe, doline,
gore, ravnine, imamo svež zrak, čisto okolje. Ponosna sem, da živim v Sloveniji, ker smo svobodna država, ker imamo pravico do šolanja. Sem zelo ponosen, da sem Slovenec in da živim v Sloveniji, ker imamo dobre športnike, ker imamo lepo državo in ker v Sloveniji živijo dobri ljudje. Ponosen sem Slovenec zato, ker imamo veliko morja in smučišča in gore in veliko mesta. Ponosna sem, ker sem Slovenka, ker imamo svojo kulturo in svoje praznike. Za nami je zahtevno leto, polno preizkušenj in izzivov. Uspešno jih premagujemo dan za dnem. Mnogo ljudi je v stiskah in težko preživlja situacijo, v kateri smo se znašli. Zato se moramo toliko bolj zavedati in ceniti dobre stvari, ki nas osrečujejo. Biti hvaležni za vse dobro, za zdravje, radosti, prijatelje in družino. Večkrat objeti soljudi, jih potrpljati po rami, morda nameniti samo topel nasmeh ali pogled. Hvala za sonce, dom in večerjo, vodo, nasmeh in vse dobre ljudi. Hvala za roke in noge, ki znajo hoditi in to, da me nič ne boli. Hvala, da slišim in vidim in hvala za vse, kar mi služi in zmore telo. Hvala za to, kar mi dajo dnevi, da znam zares videti v njih, kar je lepo. Hvala za rože, glasbo in kavo, za vse, kar prinaša nam ta novi čas. Hvala za delo, učenje, zabavo in to, da povem lahko misli na glas. Hvala za danes, za vse, kar prinese življenje in tudi za težje stvari, za vse, ki se najde svetle strani. Hvala vesolju, da sem, da si ti. Hvaležen sem, da nismo dobili koronavirusa. Hvaležen sem, da smo zdravi. Hvaležen sem, da živimo na vasi in lahko tudi med karanteno grem ven in grem na sprehod ali se vozim okrog hiše s kolesom. Hvaležen sem ljudem, ki se trudijo, da bi nam pričarali lep prazničen december. Hvaležna sem za družino, ki mi je vedno ob strani, prijatelje, ki me vedno potolažijo. Vesela sem za dom, hrano, vodo, svojo sobo in živali. Hvaležna sem, da lahko hodim v šolo in tam razvijam svoje sposobnosti, predvsem pa sem hvaležna za ljubezen. Če imaš družino, ki te ima rada, nekaj dobrih prijateljev in streho nad glavo, si bogatejši, kot si predstavljaš. To je res življenje. Ne zahteva od nas, da smo najboljši, le da se trudimo po svojih najboljših močeh. Osrečuje me igranje prečne flavte in sem vesela, da lahko tudi v teh časih se učim in igram prečno flavto. Tako je videti in slišati hvaležnost skozi otroške oči. Kljub negotovosti je v teh časih potrebno zaupati, da bo na koncu le vse lepo in prav, tako kot bomo lahko slišali v pesmi Anje Štefan. Moje tace bi plesale, kar naprej bi se vrtel. Kaj mi mar, če sem neroden in počasen in debel. Hop na štor in hop v travo, 1, 2, 3 okrog dreves. Čez Dobravo, čez Goščavo, plešem svoj medvedji ples. Plešem, kakor poje ptička, plešem, kot šumi drevo. Plešem, plešem, kot oblaček, ki ga nosi čez nebo. Plešem, ker sem dobre volje, plešem, ker sem živ in zdrav in ker vem, da tudi jutri vse bo, kot je najbolj prav. Proslava se bliža h koncu, mi pa smo toliko bliže težko pričakovanim počitnicam. Preden se dokončno poslovimo, naj vam zaželimo veliko potrpljenja, medsebojnega razumevanja, sprejemanja in sočutja.
Bodi drugačen, a ne napačen, različnosti nas le bogati. Simbol za srečo ni enoznačen, na tej krogli zemeljski. Ko iščeš sanje, pomisli nanje, ki imajo manj kot ti, naj se svet in vsa drugačnost odraža v mavrici. Usoda postavljena pol ovir, kot vodi, ki se ga življenja je ver. Da steka se nam življenja reka. Enkrat smo meglice, sneg dežin let, ko kapice mojo jevih let. A z vsemi, ki iščejo dan svojih sanj, smo človeštva ocean. Biser v školjki nastane nam, kada nekaj narobe gre. Vsi gremo po isti poti, marsikaj se zmoti. A vse zavisi, s katere strani gledaš na te stvari. Bodi drugačen, a hkrati enak. Ljubezni toprine želi si vsak, uspeha, pohvale in varnega uvjena. Bodi drugačen, a ne napačen, različnost nas le bogati. Simbol za srečo ni enoznačen, na tej krogli zemeljski. ko iščeš sanje, pomisli nanje, ki imajo manj kosti. Naj se svet in vsa drugačnost odraža v mavrici. Koliko si star, kaj dobil si udar, kaj bolj pomembno ni. ko ti ne gre, vsak napredek je čar na tej krogli zemeljski. Ne glej za vrečo, ko išče srečo, da le v koški se dobi. Poglej o srcu, svoji glavi in naravi čudežni. Le razdeli jo in uživaj med iskrenimi ljudmi. Naj se svet in vsa drugačnost